Predstavljam vam vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, 113 tisoč preloženimi kilometri. Spuščni lanec z nekaj manjšimi znaki korozije, zadaj levo, prijemo zmed blažilnik, v odličnem stanju, prav tako na desni strani, prijemo zmed blažilnik, odlično ohranjeni rezervoar za gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani in na desni strani, brez poškodb. Spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično v stanju. Zaščita motorja, nepoškodovana, odbijač. Spredaj, nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez prask in brez poškodb. Pneumatika letnik izdelave 2021, 6,9 mm profila. Prag na levi strani, nekaj površinskih prask, nič hujšega. Platišče zadaj levo, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2021. 8 mm profila. Odbijač zadaj, nepoškodovan, platišče zadaj desno, nekaj površinskih prask, pneumatika letnik izdelave 2021, 7,8 mm profila, prag na desni strani, brez poškodb in brez prask, platišče spredaj desno, nepoškodovano, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2021, 7,1 mm profila.